V zlopoledne hokejske lige sta včeraj na ledu že 430. večni derbi odigrali ekipi Jesenic Olimpije. Ošesli Ljubljančani so slili zmago po kazenski streli in tako po treh letih spet premagali Železarje na tradicionalnem poletnem srečanju. Derbi je postregel dobrim hokejem, lepimi akcijami in še lepšimi obrambami na obeh straneh. Vratarja Aleš Silar v Olimpiji in Mišo Kip pri Jesenice sta se predstavila v zelo lep luč. Mesto prvega vratarja je še zmeraj odprto. Treba se odzvati na vsakem treningu na taki tekmi in na koncu bo trener odločil, kdo številka ena. Dan v tem, ko zapravil vsaj 4 lepe priložnosti za zadetek, se odprl Boštjanu Goličiču. Dosegel je oba gola zelen, prvega igralca manj na ledu, drugega ob številčni prednosti. Olimpija po dveh tretjinah vodila z 2:0. V zadnjem delu sta oba trenerja krajša klopi. Jeseničani so bili boljši in zenadili z zadetkoma Marka Kvausija in Rogatičeja. Začeli smo kako zbrano, nismo se držali vseh pravil, ki smo si jih zmenili na začetku, ampak na to nam je nekaj zlafali, mogoče nismo napadli toliko trenerjev, kar bi mogli biti dosti resni, ampak na koncu kar en lep pratek, pa na koncu tudi smo izgubili. V tej loteriji kazenskih strelov sta z Olimpijo zadel Novinta, Tahel in Musnen, medtem ko na drugi strani Erik in Vajsak nista znala premagati odlične sile. Mogoče še slabša zmaga v penalih za nas. Olimpiji le še zmag manjka 200 mečnih derbi, v Gorenjci so pridobili 203.